pozdrav v novi epizodi Lidlove vitalnice. V tokratnem vlogu si bomo pogledali nabor vaj, ki jim sam pravim gibalna higiena. Zakaj? Kot mulc sem naredil vse možne napake v fitnessu, ki bi lahko zlistal kar po abecedi, kar je pripeljalo do tega, da sem imel zelo resne težave s hrbtom, stalne bolečine v ledvenem delu, v kolčnem delu, kar je močno vplivalo na kvaliteto mojega življenja. In to vse skupaj je trajalo nekje 5 let, dokler se nisem končno odločil nekaj narediti glede tega. Predno pa vam pokažem vaje, s katerimi sem si pomagal jaz, pa vam čisto na kratko in enostavno razložim, iz kje težave sploh izhajajo. Večina težav izvira iz mišičnega nesorazmerja ali, če povemo to po domače, ene mišice so prešibke, druge pa preveč zategnene. No, za lažje razumevanje si skicirajmo tukaj. Takole hrbtenica v bojni S-krivini. Tole je medenica, ki jo lahko predstavimo kot trikotnik, tole so noge in pa tegale možakarja ali gospod gledamo iz strani. Medenica je upeta v 4 glavne mišične sklope. Prvi je upogibalke trupa, spredaj, upogibalke konka, vedno so mišice, vse te mišične sklope so pripeti na medenico, potem imamo zadaj iztegovalke trupa in iztegovalke kolka. In zelo pomembno je, da so vsi 4 mišični sklopi v ravnovesju in pa zaradi sedenja, nepravilne drže, športa se nam pogosto zgodi. Recimo najbolj pogosto je, da so upogibalke kolka relativno skrajšane, take rigidne, zadnjične mišice in pa zadnji del stegna je šibek, to je v bistvu taka klasična težava kot posledica sedenja. In kaj se zgodi? Medenico nam lahko deloma zarotira naprej. Medenica pa močno vpliva na statiko hrbtenice, poveča ledveno krivino in naš problem nastane tukaj. Zdaj pa, če si predstavljamo, če so prej diski lepo nalegali en na drugega s celotno površino, ne, preko celotne površine, se nam potem zaradi porušene statike zgodi tole. Jaz bom še malo pretiral pri risanju, da bomo res razumeli, zakaj gre. Tak. In kje je naš problem? Tukaj. Ker se vsa sila skoncentrira tukaj. To je eno težav najbolj pogostih, zato je pomembno, da vse 4 mišične sklope ohranjamo v ravnovesju. Akcija! Čas je, da si pogledamo vaje, gibalne higiene, tiste, ki so meni pomagale, da sem odpravil bolečine v hrbtu, in pa predlagam, da ta set vaj izvajate naslednjih 45 dni zaporedoma. To je tisto, kar imenujem gibalna higiena. Te vaje, ki jih izvajam vsak dan, so mi pomagale odpraviti bolečine v ledvenem delu. Če hočemo imeti zdrave in gibljive sklepe, je treba za njih skrbeti. To je dejstvo. Iz enakega razloga, kot si ščetkamo zobe, saj želimo, da le te ohranjamo zdrave. Ideja je, da vaje izvajamo vsak dan nekje 10 do 15 minut, pri tem pa je bolj pomembna konsistentnost v izvajanju kot dolžina posameznega sešna. Posamezno vajo naredimo v 10 ponovitvah oziroma jo izvajamo 30 sekund. Smo v teden dodali več kot 70 minut gibanja. Začni, vztraje 45 zaporednih dni in obljubim ti, da se bo tvoje počutje močno spremenilo. Na bolje!
Tako, vaje smo si pogledali, vaje sedaj poznamo, to je naša gibalna higiena. Tvoja naloga pa je, da vaje zaporedoma izvajaš 45 dni. Hvala, ker ste bili z nami, da pa nikoli več ne boste zamudili vsebin Lidlove vitalnice, se subscribej na Lidlov YouTube kanal. Lahko nam tudi v komentarkej napišete, izpostavite kakšno temo, o kateri bi radi govorili, lahko napišete, kako ste se po 45 dni gibalne higiene počutili. Skratka, se vidimo, do takrat se pa tipkamo. Lepo se imejte, pazite na svoje telo in adio.